spada v to kategorijo hyper koles. Sigurno bi šli lahko še dosti nižji, no. Teža tudi na neki točki nima več toliko zelo veliko vpliva. Recimo zanimivost tega kolesa je... Ker je jutri Božič, je to zadnji video tega leta in iskreno, to, kar boste videli, nisem pričakoval. Teden pred Božičem me je Vektor Bike Slovenija povabil na podcast, ampak namesto običajnega pogovora me je čakalo presenečenje. V tem videu govorimo o moji letošnji tekmovalni sezoni, prehrani in plani za naslednje leto, ter o tem, kaj pravzaprav stoji za tem presenečenjem. Dobrodošli v zadnjem videu leta. Živijo, Matjaž, dobrodošel v našem novem salonu, Vektor Bike. Kako se ti zdi? Ful odprto. Ja? Ja. Malo več placa, kot prej, ne? Daj mi povej, kako je šla kaj sezona, kako si v bistvu zadovoljen s tem letom, ki je zdaj prišel mimo. Smo tik pred koncem leta. Lahko rečem, da sem za sezono začel kar slabo. Pred začetkom leta sem imel 2 meseca čist fraj. Nisem imel neke motivacije, da bi šel sploh na kolo, tako da sem začel januarja, februarja se mal nazaj v kolesarstvo, da sem prišel spet mal v fit. Do novembra sem treniral, sem imel trenerja, pa ko sem izgubil to motivacijo, sem rekel, da ni fajn, da treniram, pa ni nekih dosežkov, ker zaradi sebe mislim, da se to ne splača. Pa misliš, da je ta obdobje prišel tudi zaradi tega, ker toliko snema zraven, ali samo zaradi kolesarstva kot samega, ko si pač enostavno se zabil? Recimo, če zase povem, ok, nisem lih tak, no, jaz lih toliko ne kolesaram, ampak vseeno včasih se ti pač ne da iti. In pol to gre v 2 tedna in tako naprej. Kako si kaj pač razmišljal o tem, je bolj še to, ker snemanje pa se veš, to vzame še 10 ur po tem, ko ti odpeleš, da to se skup zmontiraš, sploh ti, ko imaš celo derko, ki je v bistvu več ur tega posnetega, ne vem, pač. Ja, to je sigurno, ja. Sigurno je imel to snemanje, urejanje videa neko posledico, ker dostikrat je tako, da hočem nekaj urediti, ampak imam samo toliko časa in zdaj en dan ne grem na kolo, pa tisti video uredim, ali pa enostavno grem na kolo, pa pustim za naslednji dan, pa se itak začne vlečiti. In zdaj, če delam 2 tekmi na vikend, se to vse počasi začne nabirati in konc leta imam še zmeri polno dela. Mislim, dirk veliko pokrivaš. Praktično se mi zdi, da jaz, kakor te spremljam, ne vem, obstaja kakšna dirka v Sloveniji, ki nisi bil. Ja, to je res. Ja. Dobesedno sem pokril vse amaterske dirke. Ja, že letos sem začel dirkati bolj po teh lokalnih, takih, ki še nisem bil. Vsaj tam sem dal prednost, tudi če je bila neka dirka, recimo za pokal Slovenije, ker je malo bolj priljubljena, sem se odločil za kakšno bolj lokalno. Da je malo drugače na YouTubeu, da ni skozi iste dirke, ampak še zmeri, vsak let je malo drugače. Čeprav je ista dirka, zmeri se nekaj spremeni, malo drugačno vzdušje, pride malo drugačna situacija. Tako da še zmeraj mislim, da je boljše, da pokrijem vsaj več dirk. Zaradi tega sem tudi začel moj videokanal, ker hotel sem iti na eno dirko in enostavno nisem nič videl, nobenega posnetka, tako da sem šel čisto na pamet na tisto dirko. Zaradi tega sem se odločil, da bom začel snemati, da je vsaj ti, če hočeš iti na neko dirko, ok, pogledaš video, vidiš, kako je organiziran, kaj lahko pričakuješ, da imaš vsaj neko okvir te dirke. Ja, se mi zdi, da se zaradi tebe tudi marsikaj dvigan na kakšen nivo, no, da se hočejo vsi še malo bolj potruditi, ne, da kaj ni bilo dobro, ampak tako, ko gledam te tvoje videe, vidim res pač tisto, da se kar trudijo vsi, no, kamorkoli prideš, se mi zdi, da so kar nekako zagreti, no, in predani delu, ne, da je pol v bistvu organizacija vsakega dogodka zahteva nekaj eforta, ne, v končni fazi. Ja, to je tudi res, ja. Organizator dobi malo več priljubljenosti ali pa mogoče vsaj malo več udeležencev, kakor drugače ne bi. Zaradi mene je nastalo kar dosti nekih kanalov, kjer snemajo te kolesarske dirke na njihov malo drugačen način. Tako je. Se mi zdi, da si bil ata vsem. Lahko bi rekel, ja. Kakšen dogodek 2025, ki ti je ostal posebej v spominu, tako gleda na to, da si bil praktično povsod?
Lahko rečem Gram Fondo Križevci na Hrvaškem. Ja. So me povabili in mi je bila sama organizacija ful všeč. Pogovarjal sem se tudi s samim organizatorjem in imel ful več planov, kakor je naredil, samo zaradi tega, ker enostavno pač ni ljudi, ki bi jih porabil. Torej, ni ljudi, ki bi, ne vem, organiziral, ne vem, še en del te dirke. In se vidi, da na Hrvaškem je to še nekako vse v delu, v bistvu še v razvoju. Ja, v povojih. Ja. Ja, ok. Zdaj, ko si prej omenil, ko treniraš, koliko daješ kaj podarka, v bistvu, koliko je tvoj FTP? Okrog 300. To je koliko? To je 4, 5, 4, no, recimo, 7. to je že kar taka zavidljiva raven pripravljenosti. Se mi zdi, da recimo, jaz zagotovo ne bom nikoli tega dosegel, ampak se mi zdi, koliko pol v bistvu daš poudarka treningu, prehrani. Vemo, da se je to zdaj ful spremenilo v zadnjih letih. Ne? Probam jesti kar se da bolj take stvari, ki so dobre za telo. No, čeprav dobre za telo. Pač, da imaš neki od njih. Recimo izogibam se kakšnih pic, kaj takega, ki ima dost maščobe. Kot nek junk food ali kako? Ja, lahko bi rekel, cooking is junk food. Sem se že navadil, da to, kar bi rekel, odpišem. Na vsake toliko tudi probam, ampak kakšen en kos, pa dva, več ali manj se izogibam tega. Mi je bilo tako fascinantno, ko sem poslušal GCN, ki je bil v bistvu Andrew Federer na podiumu v challengeu na klanc. Jaz takoj, ko sem videl, da je on, sem rekel, ok, to bo res zanimivo, ker ti pa spremljam že dolg časa, njega pa Luko Vergalita. Vergalito je celo zdaj v Alpecinu, se pravi prav začel, medtem ko Federer je že malo prestar, ampak tisto, kar mi je bilo pol na koncu fascinantno, je pa tako, da ta tip pravzaprav skozi je junk food, saj tako prav, niti ne trenira, ker je pač odvetnik, cele dneve dela otrokama in v bistvu ne vem, kolikor češ, da naredi nekih 6000 na leto in v dvost kole, potem recimo klancne, si rečeš, ok. Eni ljudje pač, a veš, kaj hočem reči, jim je dano, no, pač ne rabijo nič šparati, delajo, kar hočejo, eni pa v bistvu po neki strukturi potem dosežejo te vrhunske rezultate, tako da me zanimajo, kako je to pretepno. Je pa tudi dosti odvisno od genov, pa tako, ja, kako telo se odziva, če nekaj poješ, kako hitro sprocesira in vse to. Zdaj letos si vozil pa lani Elfsa Vanjarja, z Dura-Vis opremo, Elite Feldne. Nekaj si prevozil s tem bajkom, bi jaz rekel. Ja, kar ja. Kako si ti je zdel občutki po 2 sezonah, ki si ga mrcvaril, oziroma on tebe v klanc? Bi rekel, da gre mogoče malenkost hitreje, kakor misliš. Mogoče se ti ne zdi, da gre hitrejš, recimo kot takoj, ko zamenjaš kolo, ampak pol, ko na števca pogledaš na konc fure, vidiš, ok, dobro, grem, ne vem, kilometra, pa 2 kilometra hitrejš, kar tako, brez da bi občutil te razlike, je kar zanimivo. Kakšnih tehničnih težav nisi imel, ali pač s tem bajkom, tako mislim, da bi kaj okvir počel, mislim pač, veš kaj mislim? Ne. Gre vendarle za tajvansko podjetje, pa pri nas v bistvu še dokaj nepoznano, Mrzdo je skeptik, ampak kadarkoli je UCI nalepka na gištelu, to pač pomeni, da je šlo čez neke teste, in Elfs, recimo, vsaj koliko sem ga jaz vozil, se mi je zdel tako pač res izjemen kolo, za tisti denar. Je pa to pri tebi verjetno malo drugače, ker pač res veliko voziš in tudi močneje pritiskaš, se pravi, ni bilo nič kaj tazga, bi rekel. Ne, dvakrat sem padel na sami dirki, ampak sem pogledal, ni bilo nič nobenih prask, kar mi je bilo tako zanimivo. Ja. To si bolj na spustih, Tako je. Ja, te spusti pa so tudi en poseben pojem. Ja, malo drugače. Ok, da mi povej, zdaj za leto 2026 boš vozil tega Winspace tukaj, oziroma zadnjo generacijo SLC 5.0. Kako se ti zdi na ta prvi pogled? Ful huda barva, tako bom rekel, mi je kar padla v oči.
Ja, barva je custom, to v bistvu definitivno ti lahko povem, da imaš v bistvu eno posebno barvo, ki je v bistvu samo v 100 primerkih narejena, ena je pač zdaj ta. Kolo se v bistvu preliva iz modre v vijolično, vmes je pa še zlata, tako da vsaj 3 barve oziroma tako imenovane popularne kameleon barve so to. Ne. Tako da, koliko misliš, da je težek? Po moje 7. 7, ja, v bistvu smo ga spravili na 6,3, 6,4. Lahko bi sigurno bi šli lahko še dosti nižji, no. Sam se mi zdi, da je še vseeno treba pač spoštovati neka pravila igre in pa potem v končni fazi teža tudi na neki točki nima več toliko zelo veliko vpliva, ker je voznost pa še vedno na prvo mesto, ne, ker eno je, če ti tekmuješ izključno na klance, ampak kot si že omenil, no, so tukaj še spusti, pa v bistvu sile, ki se v bistvu proizvajajo in na klanci in na spust, zahtevajo neko togost okvirja, in nižji, ko greš, slabije je. Zdaj si kaj prebral o tem kolesu, si karkoli, kakšno raziskavo naredil? Ne. Evo, lepo ti sam jaz toliko malo na hit povedal. Se pravi, Winspace ima več koles in ta serija SLC je njihova klančarska serija, se pravi, gre za klančarsko kolo. Ampak v tej 5. oziroma to je 3. generacija z oznako 5.0, v 3. generaciji so se odločili, da grejo nekako v performance kolo. Se pravi, imamo neka klančarska kolesa, kot sta bila recimo 2 pa 3, potem so neka aero kolesa, TT kolesa. Zadnja leta je pa predvsem Specialized na trgu nekako osnoval segment performance koles, se pravi kolo, ki je eden za vse in nekako pokriva vse te razmerja, se pravi učinkovit v vetrovniku, na klancu, na spustih, lahek in tako naprej. No, Winspace se je v bistvu odločil za ta korak, predvsem zato, ker se taka kolesa ne samo zelo dobro prodajajo, ampak tudi zato, ker jih je zelo lušten voziti, tako da me prav zanima, kako se boš ti s tem soočil. Gor imaš v bistvu Dura-Ace opremo, tako kot si že imel, Saibri karbonsko gonilko z obojstranskim powermetrom, prestave, verjetno take, ki si imel prej, ne, na isto vižo, oziroma ta razmerja. Ne. Ni pa tudi vse v vetrovniku, a ne, pač zdaj aero na kolesu je lahko zelo zapleten, sploh kad dirkate, za veter je kakorkoli odvleka, tako da v bistvu Winspace je, potem v bistvu bike je bil testiran v 2 vetrovnikih, no, da tako rečem. V osnovi je nastal v Fuji aerocentru na Japonskem, kjer je pač Winspace zelo povezan z Japonsko. Dokončali so ga pa potem v Silverstonu, v tistem vetrovniku, ker v bistvu pač vsi preverjajo svoje kolesa po ta novem. Saj v bistvu tako imenovana hyper kolesa, ker to je zdaj v bistvu spada v to kategorijo hyper koles, to je pa pač zdaj neka nova oznaka koles, se pravi kolo, ki je razvito s pomočjo znanosti, vetrovnika, CFD analiz, pa potem tudi čez kar nekaj testov gre, no, preden ta bike pride ven. Tako da recimo zanimivost tega kolesa je, poleg tega, da ne bi bil aero precej učinkovit, tudi 5 karbonov je uporabljenih, 5 vrst karbonov, vse japonskega proizvajalca Toreca Bushigaisa, 3 serije T, se pravi T800 kot osnova, potem pa T1000, T1100 in pa 2 M modula, se pravi M46 pa M65. In sploh slednji je v bistvu nekaj posebenega, gre v bistvu za izredno trde karbone, ki so ojačali strukturo tega lahkega frejma, ker v bistvu kot sem ti že rekel, z lahkoto bi uletel s tem tudi pod 5 kg, če bi hotel, ampak še vseeno struktura je tista, se pravi voznost. Tako da, ko je Winspace v bistvu, vsaj tako so sami napisali, no, ki so zdaj malo pokazali te analize, ko so sami pač prišli do spoznanja, da so pač ujeli po aero številkah te najboljše v branži, s tem kolesom so v bistvu odnehali, potem pa s 5 profesionalci zaključili kolo, da je v bistvu njegova forma in splošen izgled na koncu v bistvu najbolj tekmovalen, kot je lahko, če gledava performance kolesa. Tako da, če zaključim tale moj govor, res me zanima, kako se vozi, no.
Imaš v bistvu kakšne pričakovanja okoli tega? Trenutno ne. Ne. Za Winspace si že kdaj slišal drugače? Sem jih že videl v par na cesti. No, zdaj v bistvu odkrivajo v bistvu nek nov segment v cestnih kolesih. Gre v bistvu za kitajsko podjetje, ki ima pa v bistvu lasten razvoj že skoraj 20 let, bom tako rekel. No? In se v bistvu zelo trudi z lastnim znanjem priti do teh največjih v samem kolesarskem svetu. Je pa še tako, imajo svojo tovarno na Kitajskem, ne outsourcajo, vse delajo in-house, se pravi ena tovarna. In za razliko od večine ostalih imajo na izhodu tovarne tudi ček za kakovost, se pravi vsak okvir se pregleda tudi z rentgenom od znotraj, da se vidi, če je kakšna laminacija poškodovana. Zdaj v tem primeru imaš 7 lajerjev karbona, no, bom tako rekel, tako da je vse tipi topi, ker kot je sam njihov direktor pač povedal, si ne more privoščiti ne vpoklica, ne neke slabe reklame, tako da bom rekel, da se izredno trudijo in v bistvu tudi zelo cenovno ugodna so. No. Zdaj resmo, če pogledava, tle imamo tega C5 v zadnji za mano, tle se nekje začne, recimo 105 D2, Shimano, pa ene karbonske feltne, bike fitting noter vštet, dobrih 2800 €, tle nekje pač začnejo, s tem, da višina obročov in vsega full custom pač čisto po lastni želji. Medtem, ko tvoj kolo v bistvu zaključuje to paleto, pa na drugi strani za malo manj kot 6000 €, se pravi 5990, z nekim takim setupom, ki ga vidijo gledalci tukajle, jasno, mogoče brez par metra, no, to je pač dodatek tebi, ampak z Dura-Ace opremo in pač vsem, kar pa še zraven. Imaš kakšne poglede za 2026 za konc, kaj približno boš počel? Podoben zdaj kot letos, kakšen nov izziv? Cilja maraton Franjo. Franjo? To je Ta malo ali ta veliko? ta veliko. Ja, to je moj cilj, mogoče prva grupa, da s prvo grupo prijem na cilj, kar bo kar challenge. Izziv. Tako je. Drugač pa bom probal pokriti dirke izven države, dosti več dirk izven države, Okay. pa bolj lokalne. Pa lokalne. Tako je. Okay. Te imajo priority. Za konec, Matjaž, jaz ti predvsem želim srečno sezono 2026, pa uspešno, valjda, ne, da bo zadovoljen. Nas zanimajo pač predvsem tudi tvoji feedbacki, ker to največ šteje. Tako da zdaj, če ti ta kolo ne postreza, imamo tle še en kup od 1600 tam v zadnji aerobike, pa potem tale osnoven v zadnji, tam je tudi Jill. Tako da kar nekaj koles imaš opcijsko, če ti ta slučajno ne bi všeč, ampak verjamem, da bo, tako da hvala lepa, ko si prišel. Igraš šah? Ja. Daj, ne,